Čas nostalgije in kulinarike, prvi Guštfest v Laškem. Turistično društvo, ki letos praznuje okroglih 130 let, je to visoko številko sklenilo zaznamovati izvirno, množično, a preprosto, da lahko sodelujejo vsi, ki pridejo. In so prišli. Bilo je šolske mladeži in kjer so otroci, so starši. In kjer so starši, so tudi firbci, drugi obiskovalci, da o nastopajočih ne govorimo. In trg, pravzaprav mestno središče Laškega, je bilo mimogrede polno. Doneli so zvoki in glasba 60., 70. in 80. let prejšnjega stoletja. No, brez kuharjev tudi ne bi šlo, tistih uveljavljenih, ki so ali pa so bili včasih ključni, da se je v Laškem dobro jedlo in pilo. Osnova je bila seveda hmeljni napitek in vse, kar je ta včasih hranil in odžejal. In to počne še danes. No, otroci so morali priti, pomislite, v soboto popoldne, že za en decembrski praznik vnaprej. Seveda niso trpeli. Igrati se tako kot v tistih časih, ko so bile otroške igre še prave, s pravimi pravili je pač gušt posebne sorte. No, in ko je treba kam na kakšno prireditev, je pogosta zadrega, kaj obleči. Tokrat je bilo dovoljeno vse. Moda izpred 10, 20, 30 let ali še kaj starejšega. No, pa tudi civili so se sprehajali po ulicah, taki oblečeni novodobno. Vse je bilo dovoljeno, oblačila vseh vrst. Zabava na visoki ravni, tudi vožnja s kolesom, tistim, s katerega se daleč vidi. Laščani in okoličani so odprli stare zbirke in skrinje in tam se najde, če se išče marsikaj. Včasih je bilo zamesteno, ampak je ta gospa Kenda, mi smo rekli tante Fini. Vsak, ko je prišel k njej, se je podpisal na ta, kaj sem prta, pa na tole, in je pol ona to razvezala. Tu so imena in prejemki Laščanov. Bilo je vsega. Tudi trgovina je cvetela, saj pičkurinu ni zmanjkalo ne blaga, še manj besed. In tudi vreme se je držalo, kot takemu dnevu pritiče.